Lepo zdrav, dobrodošli na TV izjavi. Najprej bi uvodoma radi sam predstavljali transplantacijsko dejavnost, pa še več o konteku dogajanja v oblasti Ljubljana. Tako da, če prosim, najprej dr. Kniževića, da bi par podatkov uspešne statistike. Ja, ja, lepo zdrav vsem. Mi bi radi poudarili, da smo v zadnjem mesecu, ne, to pomeni do danes, opravili uspešnih 21 transplantacij organov solidnih. Zadnja je bila opravljena včeraj, tako da to je ta 21. Pri 20 prijemnikih, zaradi tega, ker en je prijel kombinirano presaditev ledvice in trebušne slinavke. Od tega je bilo opravljenih 2 presaditev src, 2 presaditev pljuč, 3 presaditev jeter, 13 presaditev ledvice in 1 sočasna presaditev trebušne slinavke z ledvico. Zakaj tako veliko? To je recimo približno, bi rekli, za enkrat več kot običajno opravimo, smo prej naredili. Predvsem je na račun povečanja presaditev ledvic, ostalih je približno toliko, koliko vedno delamo, zaradi tega, ker smo v lanskem letu, to smo že povedali lani, imeli en strašanski izpad v presaditvah ledvic zaradi, bi rekli, točkovanja, katerega je upeljala Eurotransplant in kaj majhnim državam, kot so Slovenija, Belgija in Hrvaška, je povzročilo strašanski izpad v številu presajenih organov. Mi smo na koncu leta imeli čak 13 ledvic minusa, ki bi jih mogli dobiti in so pa ta sistem popravljali. V Eurotransplant so rekli, da bo to približno 1. 3. se popravljalo in je sopadalo s tem COVID-om. Tako da smo zdaj, so nam, bi rekli, deževale dobre ponudbe, vendar mi smo se tudi prilagodili novo nastalim razmeram in smo v začetku prenehali presaditve pri živih darovalcih, to pomeni ta samo ledvice, ki jih delamo. Drugo smo pa manj tvegane, smo dali nekako, da bolj čakajo, ne, in smo transplantirali samo urgentne in tiste, kateri so imeli majhno šanso, da dobijo pravočasno organ, recimo pri ledvicah konkretno mlajši, visoko senzibilizirani in to je bila zdaj velika sreča, da je to sopadalo in smo zdaj to vse skupaj transplantirali uspešno. Drugo bi še povedal, da je, veste, da je približno malo manj kot 1500 ljudi trenutno v Sloveniji hodi okoli za presajenimi organi in samo pri 2 je bil izoliran COVID. Pač 2 sta zbolela zelo blago in po prilagoditvi imunosupresivne terapije, govorim, to so nekaj let po presaditvi ledvic, sta uspešno prestala to in drugi so vsi v redu. Tudi te vse, ki so transplantirani, so bili dobri. Še hotel še dodati, edini večji izpad, a ne, ki ga smo ga opazili pri teh presaditvah organov, tkiv in celic, je bila pri kostnem mozgu. Tam je, recimo bi rekli, da je v istem obdobju bi mogoče 6 več transplantirali, vendar tam so pogoji popolnoma drugačni, zelo specifični, izjemno imunosuprimirani bolniki, problem z darovalci. Drugače tudi tisti program je normalno potekal. Povejte. Vprašanje so na boči svet. Mene zanima, ker pri teh transplantacijah je vezano na to, ko ti dobiš organ. Zdaj, naenkrat ste dobili večjo količino teh ledvic, a je to slučaj, ne? Na kak način, ali to pomeni, da lahko tudi zdaj naprej delate to količino operacij, recimo, če se je v tem času, kadar je verjetno isti. Ja, poglejte, mi smo se sprot morali prilagajati, smo se za vsakega prijemnika in za vsak organ sprot menili, je bilo case by case, ali je smiselno jeti s to presaditvijo naprej, ali bomo s tem ogrozili kaj drugega in vedno smo balansirali nekak za prostori v intenzivnih terapijah, da imamo še za dost prostoro za neke druge bolezni, tudi povezane ali ne povezane za COVID-om, ne? Se veste, ostale bolezni so še vedno iste take, kot so, ne, tudi poškodbe, prometne nesreče in tako naprej. Tako da smo se pa kakšenkrat znajdeli na ta način, da smo uporabili še kakšne dodatne proste kapacitete, nekih intenzivnih, dodatne ljudi poklicali od doma in tako naprej. Zdaj, kako bo naprej, jaz mislim, da zdaj to novo točkovanje za ledvica, to je samo pri ledvicah se je to spremenilo,
bo sigurno bolj fair. Ne? Tako da bomo vsaj na koncu leta moramo imeti nula. Ne? Če vi, koliko organov smo dali ven, toliko jih moramo dobiti nazaj. A veste, zakaj je bilo? Zaradi tega, ker je, pogledajte, vi imate eno, vsaka država ima svojo listo čakalno, ne? In potem je pa še neka skupna lista eurotransplantov čakalna. Ne? In eno pravilo mora biti zadovoljeno, to je to country balance, to koliko si organov dal ven, ampak ne more za vsak posamezen organ. Zdaj, če imate pa vi, čakalna doba je bila preveč močno točkovana, bi rekli. In pol v Nemčiji pacijenti čakajo bistveno dlje kot pri nas in zaradi tega so oni imeli tudi prednost. Razumete? Oni so več točk nabrali za čakanjem, kot smo jih mi pridobili z večjim številom organov. Ampak se pravi, to zdaj pomeni, da bo več ledvic, da bo Slovenija več dobila tega, več operacij? Toliko, Slovenija bo dobila toliko ledvic, koliko jih sami pridobimo. Se pravi, mi smo lani ostali 13, za 13 ledvic v minusu. Ne? In je, zato smo jih tudi manj 13 transplantirali. Zdaj, letos bomo, vsakič na koncu leta imaš približno neki country balance je nič, mogoče imaš nekomu si dolžen en organ, on tebi, ka nikoli ne more biti, ampak je vedno gre tako. To je bilo pa strašanski izpad. No, ampak da je količina tako porasla, pa me zanima, veste, a ste ja. Sposobni potem peljeti to? Ja, bi bili sposobni, seveda, če bi bilo toliko, bi bili, seveda, in mi tudi zdaj delamo na tem, da bi en del, da bi mogoče naredili nekaj postelj samo za transplantirane bolnike, vendar to zahteva pač, se veste, kako dodatne stroške, ker zdaj mogoče v tem času omenjati še kakšen denar je. Zdaj, ker ni, no, ne je zašli dalo podatko, kakšen je bil izpad na drugih področjih, kako je bilo na transplantacije? Veste, ste vi mogli, a se je tudi vam naredila zdaj večja vrsta, ne? Ste vi iz razkolja kakoli dobili? Ne, ker mi smo zdaj transplantirali še več kot prej, ne? Mi imamo zdaj zadostno število prejemnikov. Bi rekel, da so, mogoče smo malo, so prejemniki, tako imenovani elektivni, ne nujni prejemniki, so zdaj malo počakali. Ne? In zdaj so imeli prednost tisti, kateri so drugače imeli izjemno majhno šanso, da dobijo ustrezen organ. Hvala. Ja. Lepo pozdravljeni. Seveda transplantacije niso mogoče brez darovalcev, zato pa skrbi Slovenija Transplant svojo dejavnostjo, ki jo širi v 11 donorskih bolnišnicah, vključno z obema univerzitetnima kliničnima centroma. In moram se pohvaliti, da smo zelo hitro odreagirali na nastalo COVID situacijo, tako da smo sprejeli določene ukrepe, ki smo jih lahko potem stopensko tudi umikali. Tako da moram reči, da donorska dejavnost v tem času sploh ni trpela. Posebej zadnji mesec je bil tudi za nas izjemno uspešen. Imeli smo 13 ugotovljenih možganskih smrti v vseh donorskih bolnišnicah skupaj. Od tega smo imeli 8 takih darovalcev, kjer smo lahko organe dejansko oduzeli. Od teh darovalcev smo dobili 14 ledvic, 6 src, 8 jeter, 8 pljučnih kril, ki se ponavadi skupaj presadijo v enega prijemnika in pa eno trebušno slinovko. Skratka, program je bil izjemno uspešen. Tako da nekega manjka v primerjavi z lanskim letom nismo niti opazili. Lahko pohvalim tudi vse svojce, ki so se v pogovoru izrazili za darovanje pozitivno, ker je bil ta odstotek približno enak kot lansko povprečje. Ne glede na to, da se morate zavedati, da ljudje tokrat niso mogli obiskati svojih bližnjih, ko so bolni ležali v intenzivnih zaradi jasno izdanih prepovedi v času COVID-19. Natančne še podatke vodijo na Centru za transplantacije ledvic, tako da to bolj pozna profesor Anol. Mislim, da odstotek je bil znatno višji. Prednost je bila predvsem v tem, da se pri nas dejavnost ni ustavila in smo imeli možnost celo izbirati. Več možnosti izbire kot pa pred tem, ker se določeni centri so nehali z dejavnostjo v tem času. To govorimo o centrih znotraj Eurotransplanta, kamor sodi tudi Slovenija kot ena od 8 držav. Tako da je bilo možnost izbire in iskanja bolj ustreznih ujemanj med darovanim organom in pa končnim prejemnikom bistveno boljše. Kako
doktor Kneževič je dopolnil. Poglejte, tu je tako, kot sem povedal prej. Mi smo imeli nekaj prijemnikov, na naši liste predvsem mlajših in visoko senzibiliziranih, zato je izjemno težko dobiti ustrezen organ. Seveda, logično, če nekdo star 20 let, je fer, da mu tudi najdeš organ od mlajšega darovalca. Zdaj pa, glede na vse to, so naši prijemniki prišli na vrh eurotransplantove liste, predvsem v državah, v kateri smo mi dali več organov kot dobili. Tako da smo mi imeli možnost zbirati zdaj med vsemi ponudbami in zbrati pol te cherry picking, najboljšo možno ponudbo, ki je drugače ne bi dobili nikoli. A ne? In smo jih 5 ali 6 takih transplantirali, kateri so čakali več let, ko smo že skoraj obupali, da ne bojo nikoli dobili tako dobrega organa. Sej dobiš organa, ampak veste, razlika je velika, ali nekdo, ki je mlajši in visoko senzibiliziran, ki bi imel velike težave za zavrnitve in tako naprej, dobi tako ustrezen, tipsko ustrezen organ. Ja, to je bolj kompleksen sistem. Govorimo o alokaciji organov, nekam končno, k kateremu prejemniku gre vsak organ na koncu in zato moraš imeti tudi dovolj velike čakalne liste, mora biti, oziroma čakalne sezname, mora biti ujemanje pri določenih organih, tako v velikosti kot v krvni skupini. Če takega prejemnika nimaš, moraš žal organu dodati ven, izven Slovenije, pa seveda pri ledvicah je tipična ta HLA tipizacija, ki mora biti čim bolj ustrezna za to, da ne prihaja do zavrnitve še pred pričakovanjem. Se to je jasno, veste, meni se zdi, če imaš nek pogovor, vzajemnost, jaz tebi na 5 štrukati, meni 5 žemic nazaj, veste? Ja, vzajemnost se izravnava ponavadi z ledvicami, ravno ledvice so tisti organ, ki jih zadnja 2 meseca dobivamo več ponujenih iz eurotransplanta, ukolikor smo morali zaradi ustreznih neujemanj oddati več večjih organov, kamor sodijo srce, pljuča in pa jetra. Se pravi, ni, da so te ledvice ostale? Ne. Ne, ne, ne. To je zregulirano, tako da naj bi bilo za vse države enako pravično. Še eno vprašanje, da če imate podatek, aktualna čakalna lista, kakšna je ta hip? Ne, tega ponavadi nekje od 1,5 leta do 2,5 leta za določene organe. Se pravi, COVID ne bo vplival to, a veste, na vašem področju transplantacije se COVID ne bo poznal? COVID bi vplival v toliko, če bi se zdaj močno povečalo število tistih pacijentov, ki bi potrebovali zdravljenje v intenzivnih terapijah oziroma na oddelkih za intenzivno zdravljenje, kar bi nam zasedlo prostore za bodoče prejemnike organov iz tega naslova. Ali pa, da bi morali za reorganizacije dela tudi toliko zasest prostore z bolnimi, okuženimi z COVID-19, da bi bila detekcija možnih darovalcev zaradi tega bistveno zmanjšana. Ampak zaenkrat se to v zelo dobri organizaciji dela ni zgodilo. Hvala. A se samo roke skočilo, gremo kar ne? A zdaj prosim generalnega direktora, če imamo več povej, mislim, transplantacija, če samo ena od stvari, ki so potekale, ne glede na COVID, tudi v bolnišnici, no? Bolnišnica se počasi postopoma odpira in podatki se že prvi pokažejo. Ja, seveda, v osrednji slovenski bolnišni deli, da lahko postrežemo tudi s takimi novicami, da v času epidemije se kljub vsemu na določenih področjih, kot so transplantacije, dosegali presežke in kot je bilo že povedano, smo v zadnjem dobrem mesecu opravili 21 transplantacij, medtem ko je povprečje za mesec v kliničnem centru 10 do 12 transplantacij. Ne. Poseben dosežek je tudi, da seveda med cirka 1500 transplantiranci v Sloveniji smo imeli 2 COVID pozitivna transplantiranca, ki smo jih zdravili in sta uspešno prebolela bolezen. Tako da tudi tukaj kaže klinični center svojo strokovno odličnost, s katero moramo nadaljevati in jo vsi skupaj podpiramo. Po drugi strani pa seveda ta dosežek na področju transplantacij v zadnjem mesecu dokazuje tudi izjemno sodelovanje s Slovenija Transplantom, za kar se seveda še ponovno zahvaljujemo direktorci in pa seveda tudi vsemu podpornemu kadru na Slovenija Transplant, kajti če ne bi imeli tako odličnega sodelovanja dve inštitucije na tem nivoju,
se zagotovo ne bi mogli postavljati v svetovni vrh že v navadnih razmerah z situacijo, v kateri smo se znašli v času epidemije, pa verjamem, da bodo v naslednjih dneh študije pokazali, da smo v čistem vrhu. Tako da res vso priznanje Slovenija Transplantu in pa našim strokovnjakom in sodelavcem, ki so izpeljali ta del programa. Ja. Zdaj seveda z umirjanjem epidemije v Sloveniji smo v kliničnem centru pričeli s postopnim intenziviranjem vseh zdravstvenih dejavnosti. Kot pa veste, je pa v petek vlada sprejela odlok o prenehanju odloka za izvajanje zdravstvenih storitev za zajezitev epidemije koronavirusa. In seveda ta odlok nalaga izvajalcem, da začnejo upravljati vse zdravstvene storitve, ki niso nujne pod posebnimi pogoji. Te posebne pogoje pa seveda nalaga odredba Ministrstva za zdravje, v kateri pa zapisano, da se te zdravstvene storitve izvajajo, v kolikor pacient nima epidemiološke anamneze za okužbo s koronavirusom ali pa kliničnih znakov za koronavirus. In seveda skladno s temu probamo vse te naše aktivnosti večati. Veste, da smo imeli ortopedsko kliniko zaprto, da smo imeli posvečeno koronavirusu. Ortopedska klinika danes normalno deluje. Deluje v 4 operacijskih dvoranah, se izvajajo operacije in praviloma že v naslednjem tednu, kolikor bo epidemiološka slika stabilna, se pravi, da ne bo nekega rebound fenomena epidemije, bomo praviloma v naslednjem tednu na ortopedski kliniki začeli tudi s posebnim dodatnim programom, s katerim bomo probali zagotavljati vzdržnost, med drugim tudi čakalnih vrst. Saj vemo, da v Sloveniji nimamo neskončno ortopedskih klinik, vendar smo omejeni le na 2 oziroma 3 klinike in pa nekaj oddelkov po splošnih bolnišnicah. In tega se zavedamo in skladno s tem seveda tudi vse to izvajamo. Kar se tiče ambulantnih posegov, je še enkrat potrebno poudariti, da vsi pacienti bodo dobili datume domov nove, ki jih potrebujejo. Stari datumi ne veljajo. Številni so bili že poklicani, moram povedati, da odzivi so odlični. Seveda hkrati smo tudi že v zadnjih tednih upozorili Zavod za zdravstveno zavarovanje Slovenije, da je tudi e-zdravje, ki bi ga lahko izvajali zdravniki nadaljavo, lahko pomemben del obvladovanja čakalnih vrst in ne na zadnje situacije, v kateri smo se znajdali. Tako da mi smo v času epidemije imeli e-zdravje v obliki e-covida, se pravi smo številne paciente povprečno med 20 in 24 spremljali nadaljavo in tiste kritične pravi čas ujeli in jih potem sprejeli v bolnišnico in uspešno zdravili. Po drugi strani pa imamo tudi ta trenutek v okviru oddelka za kardiologijo. Mislim, da 13 oziroma 14 pacijentov na e-zdravju, kjer spremljamo njihovo zdravje nadaljavo, se pravi tiste najtežje, se pravi spremljamo to pilotno, poskusno, ocenjujemo naš angažma, ki je potreben za delovanje teh storitev in pa tudi stroške, ki s tem nastajajo, kajti v okviru seveda storitev zdravstvenega zavarovanja teh storitev še ni in zaenkrat nimamo plačil v tem delu. Zagotovo, ne, ravno z situacijo, v kateri smo se znašli, smo primorani uveljavljati standarde, za katerimi stoji stroka. Že več let, tako medicinska stroka kot stroka zdravstvene nege. In zato, naj povem primer pediatrične klinike v maju, bomo kljub temu, da bo polovica ambulant delala dodatnih 50% časa, opravili 80% programa. To
je realnost verjetno na številnih področjih, natančnih podatkov za ostala področja zaenkrat še nimamo, kajti marsikje seveda imamo še posledice COVID-a in skladno s temu postopno zaganjamo programe. Kar se tiče realizacije v mesecu marcu, smo naredili cirka 37-38 tisoč ambulantnih pregledov, kar je izredno malo. Ne. V aprilu, potem ko smo začeli stopnjevati, smo povečali to storilnost, če gledamo suma sumarum, za 20%. Smo imeli konca. Zdaj v prvem tednu, kljub temu, da je bil praznik, pa smo že na polovici tega, kar smo dosegali v aprilu. Tako da močno povečujemo to in kdaj bomo pa odpravili vse za nazaj, ja, je pa ta trenutek težko napovedati tudi z tega vidika, da natančno dnevno spremljamo epidemiološko situacijo, se pravi, koliko je na novo okuženih, koliko potencialno je novo sprejetih v bolnišnice, v eventualno intenzivne in od tega bomo videli, se pravi, kaj bo naslednjih dneh, kaj bo 15.5., kaj bo 21.5. in potem tako naprej. V marcu smo, zdaj bom govoril, na približno naredili tam cirka 30-40% programa po ambulantah. Vprašam, ali to pomeni tudi programsko delo, delo v nekaj, kaj vi ocenjujete, kako bo to stanje vplivalo na splošno zdravje prebivalstva, če zdaj pa dostopnost do nekaterih storitev slaba, verjetno se bo zdaj pa nekako tudi slabša. Zdravstveni delavci so se na številnih področjih že prej maksimalno angažirali, mislili smo, da so že povsod presegli meje, vendar te dni delajo še bolj intenzivno, tako da pri nas delajo na številnih področjih v sobotah, ki je tudi v nedeljah, naprimer Klinični inštitut za radiologijo dela sobote in nedelje, zato da v najkrajšem možnem času prinesemo te čakalne vrste noter, je pa seveda vse to v nadurah in vse to, poleg manj upravljenega programa, tudi višji stroški, tudi osebna varovalna oprema in tukaj bo potrebno z ZZZS-jem doseči nove cene zdravstvenih storitev, kajti že prejšnje so bile podcenjene sploh na ambulantnem delu, sedaj ob uporabi vse te osebne varovalne opreme bodo pa te še toliko više. Ne? Tako da bomo v tem tednu že praviloma na številnih enotah, da ne rečem vseh, pričeli z novo kalkulacijo vseh stroškov storitev, ki seveda nastajajo skladno z novimi pravili izvajanja zdravstvenih storitev. Danes lahko rečemo, da nimamo čakalnih vrst na področju pediatrije, ginekologije in pa infektologije. To je tisto glavno, kar je treba poudariti, kajti na ta način lahko trdimo, da res najnujnejše za prebivalstvo, tudi v tistih ambulantah, ki niso v urgentnem bloku, zagotavljamo in kar je potrebno zagotavljati, če hočemo rešiti življenja. Kar se tiče ostalih dejavnosti, moram povedati, da dermatološka klinika še ne deluje kot oddelek, delujejo ambulante, oddelek ne bi začel delovati 18.5. Potem 1.6. pričakujemo, da bo dermatološka klinika, kolikor bo epidemiološka situacija stabilna, v celoti popolnjena oziroma v enakem obsegu kot pred epidemijo. Naprimer, zaradi izrednih razmer na infekcijski kliniki smo bili prisiljeni oziroma primorani infekcijske ambulante preseliti na drugo lokacijo in jih imamo na Brežju, kjer smo se nam je hvaležno odstopila prostore psihiatrična klinika in tam deluje 6 infektoloških ambulant za te kronične paciente in si na ta način pomagamo. Se pravi, številne rešitve iščemo praktično za vsako področje posebej, ampak tisto od klinik, da ne deluje, najbolj izpostavljam tukaj dermatološko kliniko kot tako, medtem ko tudi negovalni oddelek, ki je v času najhujšega dela epidemije gostil infekcijsko kliniko, se pa že praktično vzpostavlja nazaj in je v večji meri že poln. Ja. Osebno varovalno opremo smo v stanju, da se lahko pohvalimo, kajti če bi bili ves čas v takem tako dobro založeni osebno varovalno opremo,
nam ne bi bilo tako težko, kot je bilo določene trenutke. Je pa dejstvo, da seveda s tem, ko zaganjamo celotne programe, bo tudi poraba osebne varovalne opreme bistveno večja, kot je bila v času epidemije s koronavirusom, kajti takrat, kot veste, smo ambulante naprimer delovali samo 30-40% in je bila poraba bistveno manjša, kot bo pa sedaj, ampak v tem trenutku lahko rečem, da imamo osebne varovalne opreme za dosti. Kar se tiče nakupov, klinični center kupuje tisto osebno varovalno opremo, za katero je v določenem momentu morda v blagovnih rezervah ni, ali pa je blagovne rezerve niso kupovali glede na specifiko kliničnega centra. Ja. Stomatološka dejavnost je, bom rekel, posebna tema, to pa zato, ker zaradi aerosola v zraku so stomatološki delavci še posebej izpostavljeni. Na stomatološki kliniki smo z velikim trudom zagotovili na podlagi usmeritev SPOBA, se pravi službe za preprečevanje bolnišničnih okužb, ustrezno varovalno opremo, tako da bolj ali manj delujemo tudi vsak dan v večjem obsegu in upam, da čim prej uspešno vse to tudi deluje. Je pa to izziv stomatologije za celotno Slovenijo oziroma za to področje. Ja. Rekli ste, da bodo pacijenti dobili nove datume. Vsi, se pravi tudi tisti, ki so recimo, ne vem, čez poletje, septembra naročeni ali to drži? Zdaj, zagotovo težko trdim, kakšen bo definitiven scenarij za tiste, ki imajo ne vem, čakalno dobo več kot 6 mesecev, kajti vseeno je težko verjeti, da bomo prav vse čakalne vrste do takrat počistili in dejstvo je, da bomo pač za vsako dejavnost posebej te stvari prilagajali, izvajali tudi skladno. Še enkrat ponavljam, epidemiološka situacija je stabilna, se umirja, vendar lahko gledate številne države po svetu, ne vem, Tajvan, Singapur, še kjer vam lahko naštejem, kjer so se stvari ponovile, tako da jaz sem pri vseh napovedih previden, dejstvo pa je, da zaposleni v kliničnem centru bodo zagotovo dali vse od sebe, da Slovencem damo tisto zdravje, ki ga potrebujejo za vsakodnevno izvajanje, storitev in ne nazadnje, da bo tudi gospodarstvo laufalo. Imate že mogoče zdaj podatke, koliko zaposlenih dela zdaj, ko se stvari počasi normalizirajo? Ja, v najhujših dneh epidemije je bilo na delovnem mestu cirka 3600 zaposlenih, tako da v petek, za danes nimam podatka, v petek je bilo cirka 5180 oziroma 5200 zaposlenih v kliničnem centru.